Pascal, se mi pridruži, naj reši le tole enačbo. Seveda. Yeah.
to je ena popoldne in ti ne moreš, zadnjič za Pavla skrbela Maja. Pred tem Sara in ti nikoli. Na ogovorilnih urah pa sploh noče slišati. A spet sem jaz tukaj. Dragi, zvonit posodo, dragi, čuvaj Pavla, dragi to, dragi to, dragi ono. Potem se name drž, krem to, da ne moram. Ti nikoli ne moreš, kadarkoli te kaj, prosim, imaš izgovor. A vdaj povrži po resnici, prekleto, ne da se ti. Živjo mami, živjo oči, doma sem. Ah, živjo ljubica, kosila še ni pripravljena, lahko se pa pogledaš tiste od večera. Hvala, nisem račna. Mane punca, kar sem pridi. Vidiš, potem sem pa jaz vsega kriv, takole razvajaš. Prija domov in meni nič, tebi nič in se razkomoti. Ne deli se na njo, ona ni kriva, če tebi nikoli ni doma. Spet vališ vse na druge, bodi enkrat odrasljeno. Ne, mami, vse je v redu, oči ima prav, lahko bi kaj naredila. Vidiš, ona že nekdo igra v hiši, bo že ona poskrbela za Pavla. Ah, utihni že, Maja, pojdi v šolo. Daj, umiri se, Pavle, no, sad sem počakala. Ne, ne, Maja. Ja
tudi prav. Pohiti, pridi, že nova leta. Nekaj odlični, to voli. Poglej, je že tu Pavle. Anja, greva pisa. Nekako vse. Sem resta junak in nam zanesi se vsak. Lahko prenesem bremena slave. Preživel se nevoljne roke. Ker imam ljubezen in življenje. Včasih daje mi trpljenje. Takrat ne sem tva,
Znaju se zbog žalje. Ti še Dina nenormalna čudna starka. Vidiš, moja gotovita. Vidiš, jaz nijem takšnih problemov, ker sem na tip z izilajko. In ne briga me, kaj se dogaja okoli mene. Zato bodi kaj tvoj debes prijatelj Eva in ignoriraj vse, kaj ti pravi drugače. No, glede tiste punce. Spet imam prav. Dve točki za Nika. Ampak potekni. Ampak potem. Zdaj glede tekmo. To! Kakice, si že zbrala film? Jo, kako je v šoli? Fajn. Mislim, težko je. Ampak mi všeč. Kaj pa ti? No, danes sem spoznala tega sošolca. Maja ima pa fanta. Sosedje te niso slišali. Oprosti, no, saj ni nič takega. A je Luška? Mogoče. Učitelji pa starši. Še dobro, da imamo prijatelje. Še dobro, da imamo prijatelje, ja.